Lahko rečem, da sem več kot zadovoljen, da je do tega podpisa prišlo, da zgodba o bazenu Krško ima zelo dolgo brado, lahko rečem, v bistvu 18 let. Zdaj nam je po 2 letih uspelo, da smo privedli do te faze, da smo danes tudi to pogodbo fizično podpisali. Sledi uvedba v delo v naslednjih dneh, seveda je malo odvisno tudi od samih vremenskih razmer. Vemo, da smo v mesecu januarju, kakorkoli že lovimo roke, se pravi 2026, sredino leta, kjer bi ta objekt moral dobiti oziroma pridobiti uporabno dovoljenje. Jaz verjamem, da bo temu tako. Tudi danes smo izpostavili, da imamo skupna ista načela, sprav, da gradimo brez aneksov pri tej pogodbi, kar mi je zelo pomembno, nadaljujem to zgodbo čim manj oziroma da ni aneksov. Govorimo pa o projektu v vrednosti 13,3 milijona evrov. Lahko tudi rečem, da imamo zagotovljena financiranje teh sredstev, tako iz naslova CTR mehanizma, spravi iz evropskih skladov, kako tudi iz slovenskega sklada, če tako rečem, Ministrstva za gospodarstvo, šport in turizem, ki smo bili tudi uspešni na enem javnem razpisu in smo dobili dodatna sredstva še v znesku 1 milijon evrov. Skratka, imamo znanje, imamo izvajalca, imamo pogoje, imamo prostor in se veselim izziva, da to papirnato vojno, če tako rečem, lahko tudi spravimo v dejansko realizacijo. Objekt je seveda poleg samega kompleksa bazena tudi spremljajoče objekte, se pravi tudi savne, bife, 2 športni dvorani za ostale športe in pa vse tisto, kar spada garderobe in tako naprej, kar spada tej infrastrukturi. Morda poudarek, da bomo pravilno razmišljali, govorimo o kompleksu, ki bo omogočen plavanje vsem občankam in občanom in širše, ne govorimo samo o specifičnem enem modelu. Zagotovo bo to upravljal naš Zavod za mladino in šport, v končni fazi, zato je bil tudi ustanovljen leta 2022, decembra je preko občinski svet ustanovil ta zavod in ne vidim razlogov, zakaj ne bi temu zavodu, ki za to namenjen, tudi dali v to upravljanje. Zagotovo bo potrebno kadrovsko ojačati ta zavod, glede na to, da se pač tudi objekti priključujejo zraven in to je posledica tega. Delež občine, če zdaj še števamo, je 4,5 milijonov iz CTR mehanizma in pa 1 milijon iz Ministrstva za gospodarstvo, šport in turizem, se pravi 5,5 milijona, ostalo je delež občine. Pogojuje nam ta sredstva z Ministrstva za gospodarstvo in šport na uporabno dovoljenje za bazen, tako kot ste rekla, ja. Projekt je precej velik izziv, ampak izzivov smo vajeni, zato se že veselimo uvedbe v delo. Seveda bomo zmogli, tako kot v že naših 1000 uspešno dokončanih projektih, verjamem tudi v tem. Je pa res, da bomo precej energije porabili, namreč nekaj dni nam je sedaj zmanjkalo do podpisa pogodbe zaradi vseh zadev, ki ste jih že poročali mediji glede izbire izvajalca. Verjamem, da so inženirji in projektanti dobro preučili vse aspekte. Zagotovo pa je v gradbeništvu vedno kakšno presenečenje, ampak zato smo tukaj najboljši, da zgradimo tako, kot je projektirano.